Lepo pozdravljeni. Naše telo je vsakodnevno izpostavljeno različnim temperaturnim spremembam in ko so te spremembe previsoke, prevelike, seveda lahko nastanejo težave. V Planetu zdravja imajo odgovore tudi za takšno stanje. Profesorja Irma in Igor Ogorevc sta danes tudi z menoj. In Irma, če pride do nekega vnetja, je največkrat povišana temperatura. Kaj se pravzaprav dogaja? Torej, dvig temperature v samem telesu lahko nastane zaradi pretiranih funkcij, tako v prebavnem sistemu, lahko se to dogaja v prsnem košu, lahko se dogaja tudi zaradi infekcije, porast bakterij v našem telesu, lahko tudi zaradi slabega čiščenja telesa, lahko se dogaja tudi zaradi izčrpanosti funkcije organov ali pa tudi odpovedi. Igor, pri teh vnetnih procesih ste na Planetu zdravja zelo učinkoviti. Torej, znate poiskati rešitev in pomagati. Tako je. To pa predvsem zato, ker znamo poiskati vzrok za vnetja. Z našim pregledom lahko zelo natančno ugotovimo vzrok vnetja, kje je vnetje in predvsem z našim znanjem iz vseh krvnih izvidov izluščimo tudi, kaj je tista stvar, katera povzroča vnetje. In če poznamo vzrok, je logično, da ko vzrok odpravimo, vnetje izgine. No, ko se zgodi neko vnetje v telesu, je to posredno tudi znak odpornosti. Skratka, pada imuniteta, kaj ne? Glejte, ko se telo pregreva, najprej imunski sistem dela pospešeno, trudi se, da bi uravnal telesno temperaturo, da bi ustavil določene procese v telesu. Ko pa, če pa ne zmore, odpove imunski sistem in takrat pride do pravega vnetja, takrat šele dobimo povišeno lahko telesno temperaturo, bolečine, zastoj v pretoku, napačne funkcije organov in žlez ali pa resno diagnozo tudi z samo odpovedjo organa ali pa tudi odmrtjem. No in takšno stanje v Planetu zdravja znate popraviti. Igor, lahko nekaj konkretnih primerov, ljudje, ki nas zdaj spremljajo, imajo morda takšne težave, pa niso niti vedeli, da je to. Torej, kateri so najpogostejše vnetja, ki jih vi opažate? Najbolj pogosta vnetja, prav gotovo gre za vnetje želodca oziroma želočne sluznice. Govorimo o gastritisu. Nadaljno zelo pogosto opažamo tudi vnetje dvanajstnika. Ker je še ogromno vnetje, črevesja, tako tankega kot debelega, tukaj so tudi vsi kolitisi in ne nazadnje tudi vnetje pljuč, kajti tudi pljučnica ni nič drugega kot vnetje pljuč. Velikokrat opažamo tudi vnetja ščitnice in ogromnokrat tudi pri majhnih otrocih vnetje kože, to so pa vsi dermatitisi. Skratka, vsaka diagnoza, katera se konča z IS, se pravi dermatitis, gastritis, gastroduodenitis, pomeni nič drugega kot vnetje. No in če tukaj dodava neko sklepno razmišljanje, pri vseh teh vnetnih stanjih se prepleta boj virusov, bakterij in kože in vse, kar sodi zraven. No, pad imunskega sistema zaradi pretiranega ali prevelikega delovanja telesa daje ugoden milje vsem našim bakterijam in virusom, ki porastejo v teh naših stanjih neodpornosti in še dodatno obremenijo naše telo v sami funkciji in v dela zmožnosti. Igor, in z tem strokovnim pregledom, ko celostno pogledate telo, poiščete vzrok, kako v bistvu ukrepate. Tako je, poglejte, naše najnovejše znanje seže tako daleč, da znamo hitro in učinkovito zmanjšati tudi prisotnost bakterij, virusov in gliv v telesu in že samo na ta način zelo hitro in zelo uspešno zmanjšujemo in tudi odpravljamo razno razna vnetja v telesu. Je pa potrebno povedati, ne, da če je pravšna mera, je pa to telo mora imeti, ne, vse to, o čemer tako je, kajti bakterije, virusi in tudi glive so sestavni del zdrave črevesne flore. Ko pa je kislost telesa porušena, se pravi,
da tudi naš obrambni mehanizem ne deluje več pravilno, no takrat pa sami v telesu ustvarimo pogoje, da se določene bakterije, virusi in glive pretirano namnožijo in zato nam povzročajo težave. No in da te težave čim prej odpravimo, smo vam zdaj dali nekaj zelo koristnih napotkov in sporočilo je, upoštevajte to, kar ste slišali.